Lepo pozdravljene, spoštovane gledalke in gledalci portala Domovina in tokratne vroče teme. S 1. septembrom se je začelo novo šolsko leto, pred nami pa je tudi novo študijsko leto. Kaj menijo o letu in tudi o obremenitvi učiteljev in tudi učencev? Ravnatelji smo lahko brali v enem izmed pisem javnih, ki so ga naslovili na slovenske medije. In kaj od tega je res in kako se res ravnatelji soočajo z birokracijo in tudi številnimi težavami, ki so pred njimi, bomo danes vprašali našo gostjo, ravnateljico osnovne šole Lava Celje, gospo Marijano Kolenko. Lepo pozdravljeni. Lep dober dan. Gospa Marijana Kolenko, slišali smo v tem tednu, to pismo je odmevalo ravnateljev. V preteklosti je bil poklic učitelja, ravnatelja izjemno spoštovan in cenjen. Šlo je tudi za veliko mero zaupanja do tega poklica. Kaj se je spremenilo, da danes ni več tako? Kje smo zašli? Res je, nekoč je bil poklic učitelja kot seveda tistega poslanca, ki je prenašal znanja, ki je imel cilj tudi znanje pokloniti otrokom in da so tudi otroci seveda se veliko naučili. In današnje stanje je to, bomo rekli tako, daleč vsak sebi, ker danes učitelj ni več tudi ne edini, ki dejansko prenaša znanje, glede na to, da živimo seveda sredi bogate medijske pokrajine, sredi spleta, ki prinaša veliko informacij. In tu se mi zdi, da smo naredili prvi korak nazaj, ker smo mislili, da bo to dovolj za učenje. Pomeni, da smo šoli začeli pred leti jemati to njeno poslanstvo, torej izobraževalne in vzgojne inštitucije, ker se nam je zdelo, da mogoče pa šola ni več tista prva, ki otroke dejansko pripravlja, kot rečemo, za samostojne korake v življenje, ki daje znanje, ki jih vzgaja, ki jim seveda razvija različne miselne procese. In menim, da se je tu zgodil tisti prvi korak v tem. In potem seveda smo dodali še slednje, da se nam je zdelo, da se vsi spoznamo na učiteljski poklic. Veste, kar naenkrat, ko so tudi starši lahko vstopali v splet in tam brali marsikaj, se mi zdi, da se je zgodil tudi ta preobrat, da so začeli šolo gledati tako malo z rezervo. In seveda, ko so imeli ljudje na razpolago mnogo informacij na drugi strani, se je začel manjšati na nek način pomen učiteljevega dela, pomen šole kot takšne in pa, ko sem rekla, na koncu in zdaj smo v stanju, ko si mislimo, da kar vsi znamo učiti in da kar vsi lahko učimo tudi v končni fazi brez šole, in se mi zdi, da je tu začelo to nam padati, da nam je začel padati tudi ugled, da nam je začel padati tudi seveda ta pomen, ki ga je učitelj in pa šola, ki sta ga nosila, pa seveda vsi s tem povezani, in smo se malo, bomo rekli, zavrteli v nekem krogu, iz katerega pa zdaj ne znamo več izstopiti. Pa nezaupanje se mi tudi zdi, da je vstopilo z demokracijo, s tem, ko smo razglašali, da seveda v demokratičnih družbah seveda lahko vsi povemo svoje mnenje, svoje razmišljanje, da nam je tudi to odškrnilo malo tega zaupanja in kar naenkrat nismo več zaupali, da so učitelji ti verodostojni, usposobljeni, profesionalni ljudje, ki zmorejo, znajo s temi zelo različnimi generacijami. Pa še več takšnih pojavov se je vmes zgodilo, ampak sem prepričana, da bo v kateri še rekla kasneje. Ob tem se mi pojavi beseda odgovornost, biti odgovoren. Učitelj mora biti odgovoren, tako kot bi moral biti gotovo odgovoren na eni strani učenec, starš in seveda sistem kot celota, torej država. Kako gledate na vse to prepletanje te odgovornosti? Zdi se, da je te odgovornosti včasih premalo ali pa preveč deljena? Natančno tako je. Jaz sem že nekajkrat v preteklem obdobju izpostavila, da bi morali nazaj vzpostaviti to zdravo razmerje med vsemi deležniki. Torej pomeni, da kakšno vlogo in odgovornost ima šola kot ustanova ali vrtec, se gledava celo vertikalo,
kakšno odgovornost znotraj nje imajo učenci, otroci, dijaki, študentje, kakšno odgovornost imajo starši, kajti namreč mi, ki delamo v šolah, za vso to raznovrstno populacijo pomeni, da oblikujemo iste otroke, iste mladostnike. In seveda, ker je ta odgovornost, nam je država nikoli v zadnjih letih ni tudi ne jasno postavila in za njo stala. Prvič, država mora vzpostaviti pogoje, da lahko mi dobro delujemo. Vzpostaviti mora odlično komunikacijo z vsemi tistimi, ki seveda na terenu delamo in izvajamo. Izvajamo na eni strani zakonitost našega delovanja, na drugi strani strokovnost, da smo strokovno vsi usposobljeni našega delovanja in seveda, da nam toliko zaupa, da bomo mi v vsak svoji ustanovi to odlično opravili. In še eno stvar bi država morala narediti v tem trenutku, to je tako, da bi podprla dejansko tudi stroko. Mi nismo več strokovno tako zelo, bomo rekli, prepoznani kot močni in tu se nam je tudi malo zalomilo. Namreč mi smo stroko na različnih področjih tudi spustili. Spustili smo jo, pa se je v zdravstvu začelo to pojavljati, pa se je začelo to pojavljati v šolstvu, pa se je tudi začelo to pojavljati ponekod na drugih področjih, ker namreč stroka je še vedno tista, ki mora biti osnova, da lahko seveda neko področje deluje, predvsem pa, da lahko to področje tudi razvijamo. In tu bi potrebovali to podporo in da bi jasno opredelili, stroka je stvar šole, torej stvar profesionalno usposobljenih zaposlenih, medtem ko vse ostale stvari pa mora seveda podporno zagotoviti tudi država in podporne inštitucije. In mi smo ta element vmes zamajali, zato smo danes s to odgovornostjo na tako trhlih temeljih. In še nekaj, zdaj se nam pridružil še en, bomo rekli, kar en tak nov pojav, da, ko sem rekla, mi danes preveč vse usmerjamo na šolski prostor. Torej na vzgojno-izobraževalne, vse podsisteme, od vrtca do fakultete, ker se nam zdi, da tam bomo zdaj opravili tudi ta del, ki se nam je zgodil kot primanjkljaj v družinskem življenju. Recimo vzgoja je en tak velik primer. Šola mora itak zagotoviti, da bodo otroci zmogli in znali. Šola bo opravila to, bo tudi, bomo rekli, zelo stabilizirala socialne razlike, zelo se bo trudila, da bo pravično, torej pravično delovala, ampak vendar teh pogojev vseh mi nimamo v roki. In je ta teža, ki se zdaj nalaga na eni strani šolskemu prostoru, da moramo to zagotoviti, ampak na drugi strani, pazite, pa nimamo podpore, ta prave, je to skoraj da nemogoče. In to je tudi to prelaganje odgovornosti. Pomeni, če bi postavili, kot če grem nazaj k izvornemu vprašanju, vse te tri temeljne deležnike, država je pa tista, ki je krovna, bi upala reči, da bi mi seveda lahko spet začeli zagotavljati ta trdni temelj vzgoje in izobraževanja, ki je za moj okus kot državljanke, predvsem pa kot ravnateljice in kot učiteljice, predavateljice, temelj vsake družbe. Toliko kot družba ceni znanje, ceni napredek, ceni tudi, kako smo ljudje postavljeni, takšna bo naša skupnost in takšen bo razvoj tudi naše celotne družbe. Tako da tu pričakujemo, da bi naredili, in to se da narediti v bistvu zelo hitro. Jaz se velikokrat izpostavljam pa rečem, ko boste vi enkrat na glas povedali, kako pomembno je, da res, da mi opravimo vsak svoje delo in kako pomembno je, da tudi povemo, da je družinska celica za določeno odgovornost, torej odgovorna za določene naloge, potem bomo mi lahko opravili svoje poslanstvo resnično dobro. Seveda s predpostavko, da nam zagotovijo tudi ta segment, torej kadrov, da je tudi kadrovsko smo dobro pokriti in da imajo ti kadri tudi odlično izobrazbo.
več stvari sem odprla. Tako res je in če nadaljujeva kar pri tem, gospa Kolenko, kako izobraziti kader. Vidimo, da je kadra vse, primanjkovalo naj bi par 100 učiteljev in vzgojiteljev. To ni vprašanje, s katerim se soočamo z danes na jutri. Na to ste učitelji opozarjali že več let, ni se storilo veliko in potem smo spet tukaj pri prelaganju odgovornosti na nekoga drugega. Letno učitelji pišete poročila, takšna in drugačna, posredujete na resorno ministrstvo, birokracija je iz leta v leto več, nekih zaključkov, nekih končnih rešitev, pa ni. Iz leta v leto se soočamo z istimi vprašanji. Ja, jaz bi rekla, da se že res menda enih več kot 15 let se praktično ukvarjamo res z istimi vprašanji oziroma z istimi težavami. Jaz bom to definirala kljub temu kot težavo. Pa grem po vrsti, torej kadri. Mi smo pred več kot 20 leti začeli tudi opozarjati, da je treba seveda narediti prvo sito pri vpisih za sploh na fakultete, kjer se izobražujejo učitelji. Pedagoške fakultete, filozofske fakultete pomeni, da bi že tam dejansko moralo biti prvo sito zaradi tega, da pridemo do odličnih ljudi v vzgoji in izobraževanju. Tako kot ima recimo Finska, ko imajo, ne vem, Norveška, Švedska, tiste države, ki dajejo zelo veliko na to, da imajo dober sistem, kakovosten sistem in seveda, da si ljudje to tudi želijo opravljati. Pomeni, da v kadre veliko vlagajo, ampak vlagajo vse od izbora. Tu je začetek. Potem seveda absolutno država ima to možnost, da potem seveda, ko vidi, kaj se je tu zgodilo, ima vpliv tudi seveda na fakultete. Tam, kjer se naši strokovni kadri tudi usposabljajo. Pomeni, da tam je treba seveda slediti in kakovosti tega izobraževanja, predvsem pa tudi potrebam. Ne pozabiti, namreč tudi potrebe, kje, na katerih področjih, pa seveda določiti smer, kam mi sploh kot država želimo iti. In tu pri kadrih pomeni, da bi imeli to priložnost in res približno 20 let že govorimo, da morajo tudi seveda fakultete opraviti svoj del dela, država mora pa promovirati, torej pomen učiteljskega poklica, pa se navezujeva na začetek pogovora, da je učiteljski poklic pa ne nek poseben poklic, ampak izjemno odgovoren in pomemben in ni vseeno, kdo poučuje generacije otrok. Ni vseeno. In to so stvari, ki bi jih morala zagotoviti tudi država s to podporo. Potem pa, če gremo seveda naprej, kaj se je pa sploh v šolah zgodilo. 9-letka je bila odlična zasnova, da bo spremenila šolski sistem, ne samo kot reforma iz 8-letnega izobraževanja v 9-letno, ampak je imela kot zasnovo nekaj odličnih stvari. Zato, da bi bili učenci aktivni, da bi lahko sledili tudi svojim ciljem, sposobnostim, željam, pomeni, da je opustila tudi tega odprtega kurikula nekaj in je bila zasnovana zelo v redu. In tudi seveda, tudi to, da smo takrat povabili starše v šolo, ko se temu reče, ker to je zdaj dilema, kdo je zdaj odgovoren za to, da starši danes tako zelo napadalno pristopajo do nas v šolstvu. Takrat je bila namera takšna, da seveda absolutno starši morajo, ker so pač ker mi delamo z njihovimi otroki, morajo vključevati. Ampak ne tako, da pridem jaz kot starš pa reče, vi boste učili takole, torej da jaz izbiram metodiko, didaktiko, pristope, strategije poučevanja, ampak ne, takrat, ko ima otrok težavo, sedemo skupaj, stopimo skupaj, poiščemo rešitev in tu je bila ta zamisel, da bi naj starši seveda aktivno vstopili v šolski prostor. Ni bilo predvideno, da bojo starši odločali, kateri učbenik bo učiteljica izbrala. Da bodo oni potrjevali, kaj je primerno, pa kaj ne. Tako je. Mi smo potem čez leta to v osnovi skrenili z tega razumevanja in zato je stanje danes tudi takšno, kot je. In če se vrnem nazaj še seveda k birokraciji, seveda vsi vemo, da je treba imeti stvari zapisane, da neka poročila vedno veljajo in morajo biti. Tako da to je tudi področje, ki ti pomaga, da ko pogledaš, ko sledljivost zasleduješ, da veš, kaj se je zgodilo, ne vem, pred 5 leti, kje smo pa danes z neko generacijo. Seveda nekaj od tega mora biti.
Ampak mi smo se zasuli predvsem s pravimi birokratskimi dokumenti. Z milijon soglasij, zaveste, z milijon ne, da jaz soglašam za vsako stvar, veste, jaz se moram strinjati, da vi rečete, da se lahko moj otrok fotografira, jaz moram soglašati, ali boste vi lahko ga peljemo tja. Mi smo se tu zadušili najbolj. In seveda to je zdaj raslo, mi nismo nič odvzemali, smo pa ogromno dodajali. In to se nam je zdaj zgodilo. Mi smo v šolski prostor vnesli tako veliko stvari, tudi nova področja. A veste, nas veže ogromno pravilnikov, če hočete, iz prometne varnosti, pravilniki iz zdravstvenega področja, pravilniki iz sociale. Mi smo zasuti s pravilniki. In seveda, ko si ti enkrat zasut tako, komaj gledaš, da boš vse upošteval, pa da boš nekako zatem vozil čez šolsko leto. Pa naj bo to vrtec ali pa verjetno fakulteta. Tu smo naredili, jaz mislim, da največjo tudi škodo, ker namreč po nekem obdobju 9-letke, da zaključim to misel, bi bili morali nujno narediti evalvacijo. Evalvacija je nujno potrebna, da ti sploh veš, kaj v nekem sistemu dobro deluje, in to ohranjaš in to gledaš, da deluje, in seveda kaj ne deluje, in tu se delajo spremembe. Mi smo recimo v sistemu kakovosti, šli smo samo zaradi tega, ker drugače ne bi mogla šole nikoli urediti do te stopnje, da smo se usvojili to, da vedno, ko zaključiš z nekim obdobjem, pogledaš, kaj se je v tem obdobju zgodilo, izpostaviš pozitivne vidike, izpostaviš tiste kritične točke, ki veš, in te so ti za nadaljevanje sprememb nujno potrebne. Tako da, če bi to dosegli, da bi počeli vsi, pa ne za milijon papirjev, ampak tudi vse časti čisto tako po tej človeški ravni, tako in tudi veliko na zaupanje, tudi tu bi moralo biti zaupanje, bi jaz mislim, da mi šolski sistem imeli odličen. Še bolj, naš šolski sistem je dober. Lahko bi imeli pa odličnega in bi lahko bili kot primer prakse, kako se to dela tudi na tej, bomo rekli, celoviti državni ravni. Gospa Kolinko, kako pa vse te težave, ki ste jih sedaj našteli, vplivajo na delo učiteljev? Sami ste ravnateljica že vrsto let in gotovo spremljate učitelje, kako se borijo z vsemi temi težavami, najprej s težavami birokracije in sistema kot takšnega, potem imamo tukaj še predmetnik, ki se spreminja, in potem še pogosto neodzivnost tisti, ki bi se morali odzivati, pa se ne odzovejo. To je denimo resorno ministrstvo. Vidimo, da prihaja pogosto do menjav na resorju in potem se neka konstantna politika ne pelje naprej. To gotovo za sistem, kot je izobraževalni, ni dobro. Ne, zagotovo ne. To smo tudi v preteklosti ogromnokrat opozorili in na to tudi učitelji dejansko opozarjajo že leta in leta. Ne samo kurikul. Kurikul je pač eno področje temeljnega pomena, ampak vendar tega praviloma učitelji dobro tudi obvladajo. Vse se tudi pripravljajo, so tudi strokovno usposobljeni. Je pa res, da se nam je dejansko s to birokracijo zgodilo ravno to. Razrednik, bom razrednika izpostavila kot primer. Razrednik ima zelo veliko tudi tega papirnatega, kot rečemo. Tako, da na koncu zmanjka resnično časa za to. A veste, otroci potrebujejo pogovor. Otroci potrebujejo, da se vidimo. Otroci potrebujejo to aktivno vlogo. In razrednik komaj hiti od dejavnosti do dejavnosti, pa da bo zagotovil, in vse tudi papirnato uredil in tako, pa naj bo to opravičevanje ali še kaj drugega, tudi to je med drugim. In dejansko je, tu se jemlje dragoceni čas za kakovostno delo z otroki. Prav, z otroki. Tako da, ta del učitelji izpostavljajo že ves čas, pa recimo zdaj, ko sem že ravno pri oddelčnih skupnostih. Vzelo se je to temeljno področje, ta ura, ki je bila izjemnega pomena ravno za to, za povezovanje skupnosti kot take. Ne vem, da so si lahko, po sociogramu videli, kaj se jim tukaj v oddelku dogaja. Smo manjšali, recimo dodajali smo pa potem na drugi strani pa neke nepredvidene vsebine in to se je širilo, tu smo pa zmanjševali. Ali pa to recimo, da prva triada, da nimajo ure namenjene za delo razrednika z otrokom. To se mi zdi, da je škoda, to je sistemska napaka, lahko rečemo. Mi smo leta in leta rekli, zakaj ne, tudi v prvem razredu je še kako zelo pomembno, da se ta skupnost oblikuje.
Šolski sistem je treba iti v globino, da ga res razumeš. In tam se oblikuje in tako, ko se v prvem razredu zgodi, potem teče stvari tja do 9. razreda in še kasneje potem naprej. V prvih razredih se dela dober nastavek ali pa slab. Ne, samo toliko. In recimo, in so nam vzeli ta čas, vse drugo je v tem, tu bi bilo treba samo malo dobre volje, sem rekla, ne vem, pa tudi ravnatelji, ko to izpostavljamo, rečemo, tole poglejmo, to se da narediti zelo hitro. In ko to urediš, pomeni lahko tudi vplivaš na cel kup drugih težav, ki se pojavljajo. Recimo vzgojno področje je takšno, mi bi si zdaj, ko se nam je nasilje začelo dogajati, zdaj zvonijo alarmi in kje je tu šola? Pa smo rekli, šola opravi svoj del odgovornosti, bi ga lahko mogoče še pa bolj kakovostno, če bi tudi ta čas bil namenjen v tem okviru šolskega časa, ko so otroci v šoli. Pomeni ne samo res učenje, doseganje rezultatov, ampak tudi temu delu. Učitelji zagotovo so preobloženi z mnogimi torej aktivnostmi, ki se ne dotikajo dejansko ne pedagoškega dela. In to je ključni problem. In enako se nam seveda dogaja tudi ravnateljem, seveda dobro, tam je polje itak v širino še mnogo večji, ampak vendar to so stvari, ki bi jih lahko zelo hitro dejansko rešili in na ta način tudi pokazali, da je na državnem nivoju mar, kaj se nam dogaja res v šolah in v vrtcih. In ko ste prej rekli, to hitro menjavanje, zagotovo. Kontinuiteta in nam se pozna na vsakem koraku. Res, na vsakem koraku se nam zdaj pozna, da seveda nihče v tako kratkem obdobju ne more urediti področja, da bi delovalo kvalitetno in dobro. To pri ravnateljih tudi vemo. Prvi mandat, komaj spoznaš. Drugi mandat, lahko že marsikaj pokažeš. Jaz sicer zagovarjam tudi to, da bi bilo krasno, da bi potem zamenjal ali šolo ali kaj drugega, pa nisem edina ravnateljica, ki to zagovarjam. Pa veste, zaradi česa? Zaradi tega, ker ko stvari enkrat urediš, je krasno, da pride nekdo novo razmišljanje. Če ni drugega, je že to zelo pomembno, to ne bi bilo nič slabo. Ampak ta kontinuiteta, ne vem, vsaj 10 let bi morala biti tudi na ministrstvu, da dejansko bi vedeli, kje imamo smer. Ne pa tako, da pridejo eni, grejo v tej smeri, pridejo drugi, ker ne želijo več po tej, grejo rajši sem in to ni v redu. Tako da tu se mi zdi, da so ključni dejansko tudi povzroki za to stanje, ki ga imamo seveda, bomo rekli, na tej ravni, najvišji ravni, posledično pa mi to seveda čutimo v vsakdanjem življenju pri svojem šolskem delu. Omenili ste nasilje, pa če se za trenutek ostavim pri njem in vam postavim nekoliko izzivalno vprašanje, kako drugačni so danes mladi v primerjavi z 20 let nazaj ali 10 let nazaj in ali je prej bilo tega nasilja manj, ali ga danes morebiti bolj populariziramo, ali pa je drugačne oblike bolj krute? Praktično vse drži, kar ste rekli. Nasilje je bilo vedno prisotno, da se razumemo. Nasilje pa tudi vzroki so bili skoraj identični. Včasih je bilo mogoče, ne vem, na področju alkoholizma več prisotnosti in še česa je tudi povzročalo nasilje. Tako da z nasiljem so se družbe in tudi naša se je vedno srečevala. Je tudi res, da smo do nasilja v nekem obdobju kljub temu bili mnogo bolj odgovorni. Pomeni, da smo ob zaznavah nasilja odreagirali in seveda poskušali tudi takoj zaustavljati. In da smo se seveda tudi ozaveščali. Seveda s sodobnimi tehnologijami je prišla popularizacija nasilja, kar je seveda absolutno slabo. Jaz bi si želela, da bi popularizirali uspešne ljudi, ne vem, uspešne mlade, ki imajo, ne vem, ki so ustvarjalni, inovativni in tako. In pa seveda to, da je danes vse na dlani, kot rečemo, ker je vse na omrežju, je seveda doprineslo k temu, da je pa bolj prisotna ta zavest, da je veliko nasilja. Seveda, družbena omrežja ne moremo reči, da so edina, ki prinašajo več nasilja. So pa zagotovo tudi eden izmed izvirnih vzrokov, da je tega več. Mladih je vedno več pripetih na družbena omrežja in to je dejstvo. In seveda tu vidijo marsikaj. Pa veste zaradi česa? Ker ni zaščite. Ker namreč, saj, če bi tudi, ne vem, po spletu, če bi bila določena področja zaščitena, da mladi to tja ne bi imeli dostopa, bi
do tega v bistvu ne prišlo tako zelo pogosto kot zdaj. Mladi izbrskajo na družbenih omrežjih, nočete vedeti, kaj vse. Sposobni so. Pa ne zaradi tega, ker so danes toliko bolj pametni. Oni so se dejansko, to so nove generacije, ki imajo resnično že v možganski zavesti torej nekaj drugega, ampak oni se od malega srečujejo torej in s tehnologijami in jih znajo tudi obvladati. So pogumni, nimajo kritične misli, a veste recimo odsotnost kritične misli, ne znajo presoditi, kaj je v redu, kaj ni v redu, če je to nekje, se veste tako kot, če je na televiziji, pomeni, da je dovoljeno, pa se rečem krasno, ne tam, ko se mi kregamo, to ni način komunikacije, si pa mislimo, da je dopuščen, ker je bil na televiziji. To sem zdaj malo karikirano rekla, ampak približno tako to je. In seveda še nekaj je. Nasilje se je razširilo tudi med odraslimi, ne pozabiti. Tako da, ko se mi pogovarjamo o nasilju v šolah, jaz v moji šoli najlažje rečem, dragi starši, mi otrok ne učimo preklinjanja. Mi otrok v šoli ne učimo žaljenja, obrekovanja in pa seveda fizičnega nasilja. Oprostite, tega mi res ne počnemo. Pomeni, da te vzorce otroci vidijo nekje drugje, jih seveda absolutno posrkajo, to je pa vse prisotno danes v šolskem prostoru in seveda mi se trudimo samo to sanirati in biti zelo odzivni na te res, na dejansko na oblike fizičnega in psihičnega nasilja, seveda zato, kar vemo. Čisto vsega pa ne vemo, izpostaviti moram torej tudi ta drugi del življenja po pouku. Danes otroci obiskujejo številne dejavnosti, veste tako, ko starši želijo, da so res otroci, veste, marsikje, da razvijajo svoje potenciale, ampak tam jim ostanejo pa praviloma tudi ta vzgojni vidik nekje, a veste, izven oči. Tam se tudi marsikaj zgodi, tudi jaz moram po pravici povedati in naravnost povem, velikokrat je tudi nasilje doma prisotno, v družinskem okolju. Seveda, mi kadar zaznamo, se trudimo pomagati, ampak vendar vsega ne vidimo. Tako da, to nam ni dobra popotnica za prihodnost. Seveda, mi smo se zdaj zbudili, ker vemo, da imamo težavo. Tudi seveda, ko se pogovarjamo, rečemo, saj imamo ogromno preventivnih programov. Napisanega imamo mi v preventivnih programih res izjemno veliko. Ampak vendar moraš imeti in čas, in voljo, in znanje, da to implementiraš v vsakdanjem življenju. To so take bistvene stvari, za katere nam pa praviloma res zmanjkuje časa. Gospa Kolenko, kje pa je tukaj vloga inšpekcijskih služb? Pogosto slišimo, da te ne delujejo tako, kot bi si želeli. Kakšne izkušnje imate vi kot ravnateljica z inšpekcijskimi službami in kaj bi od njih pričakovali? Zdaj takole, jaz mislim, da vsi, tudi jaz imam bogate izkušnje. Kar sicer ni pohvalno, ampak ne. Neko obdobje smo imeli zelo veliko, to so potem druge stvari, vzroki. Ne, jaz moram reči, da imam seveda, kar smo mi imeli tega, da smo imeli sodelovanja z inšpekcijo, lahko rečem, da sem imela pozitivne izkušnje. Pomeni, da smo potem, ko je seveda prišlo do prijave, uredili stvari in praviloma do zdaj nikoli nismo ugotovili, da bi res bilo karkoli takega hudega narobe, ker jaz vedno rečem, če delaš napako, moraš dobiti priložnost, da jo tudi opraviš. Ampak nekaj drugega je pri inšpekcijskih službah. Če bi seveda inšpekcijske službe delovale tudi res preventivno, to, kar je napovedano zdaj v nekem trenutku in mi čakamo na to, ampak kaj pomeni preventivno? Da res, ne vem, da če v zakonodaja je pri nas recimo tista, kjer vedno znova padamo najbolj. In tam nas lahko praktično lovi kdorkoli ima 2 minuti časa. Ker je zelo veliko zakonodaje, na kar bi moral imeti dnevno v zavesti, je pa to nemogoče. Če delaš z otroki, je nemogoče potem posvečati samo temu polju. Pomeni, če bi inšpekcijska služba imela ta čas, verjetno tudi čas, pa tudi verjetno kadre, da bi lahko tudi preventivno delovala, pomeni v nekem trenutku kot svetovalni organ, da lahko ti pokličeš, vprašaš, ali je tole v redu,
da ne bi bilo kaj takega. Jaz mislim, da bi tu opravila ona največjo vrednost v svojem delu. Seveda, da se razumemo, kadar so resna odstopanja, ali naj bo to nespoštovanje zakonodaje, ne vem, ustave, naše resorne zakonodaje, takrat oni morajo opraviti pregled in to je nam vsem jasno. Si pa neskončno želimo v šolskem prostoru in to ravnatelji tudi smo ničkolikokrat izpostavili tudi na strokovnih srečanjih, da seveda absolutno bi pa morale inšpekcijske službe biti bolj pozorne na to, ko dobijo anonimne prijave. Anonimne prijave so tiste, ki nam seveda potem vsem jemljejo ogromno časa. Mi ne vemo, kdo je bil tisti, ki je prijavil. Včasih iz primera mogoče lahko slutiš, recimo to. Ta njihova odzivnost na anonimne prijave, pa tudi se mi zdi, da se zna iz primera do primera ugotoviti, kaj je v ozadju tega. A veste, vsebino, ko jaz dobim neko prijavo na nekoga, jaz mislim, da če to delam, vem, kdaj je res nujno potrebno, da se odreagira in da je nekaj za tem in seveda odpreš postopek. Na drugi strani se mi pa zdi, da bi bilo pa dovolj, da se seveda absolutno mora z vodstvom ne pogovarjati, pa doreči, imamo tak primer, ne, a imate to, tudi vi veste za to. A veste, več tega, bom rekla, bolj na tej strokovni ravni sodelovanja. Tu mislim, da bi lahko inšpekcijske službe še več pridobile in tudi pomagale na nek način res izboljševati stanje. A veste, jaz ne bom rekla, ker stroka je stroka, njihov pregled je drugo, ampak stanje v naši družbi, tako pa danes, da vam povem, danes je teh groženj, veste, kar naprej. Jaz se ne strinjam z oceno na inšpektorat, ne, so veste, ne vem kaj vse, vzrokov je veliko. To je slabost tega trenutka in se mi zdi, da bi lahko na ta način, ko bi bolj definirali stvari, na kaj ja odreagirati, na kaj ne, tu naredili mogoče največ, pa tudi nam šli naproti, ki pa delamo, so veste, z zelo, zelo različnimi ljudmi. Omenili ste nove tehnologije in nekako bova z njimi sklenila ta pogovor. Gospa Marjana Kolenko, ravnateljica osnovne šole Lava Celje. V stroki govorimo o digitalnem kokainu, kar vse znanstvene raziskave kažejo, da je posledica zaslonov na otroške možgane identična uporabi trde droge. Tako je v eni od vročih tem za portal Domovina povedal logoterapeut profesor dr. Sebastian Kristovič. Kako zajeziti epidemijo telefonov in ali ste za to, da se prepove njihova uporaba v šoli, kot je to denimo storila Francija? Jaz moram reči, da vse prepovedi so tiste, ki so lahko precej nevarne na dolgi rok. Ne, sama ne zagovarjam prepovedi. Zagovarjam pa 24 ur na dan, da je potrebno seveda ozavestiti najprej starše, ki dajo otrokom prvi telefon v roke ali pa prvo napravo v roke, se ni samo pametni telefon, ampak tudi sicer, da jih je treba toliko ozavestiti, da bodo začeli res na osnovi znanstveni, zdaj so že tudi znanstvene raziskave tukaj, nevroznanost ima že zelo veliko. Celo Slovenci imamo, veste, veliko tega že posnetega, pa še vedno ne verjamemo, ne, še ni tako prišlo niti ne do medijev, pa niti ne do staršev, da dejansko je, to je res kokain sodobne dobe, ampak to je za otroke, glede poškodbe možganov izjemnega pomena, da bi se tega zavedali, pomeni, da bi imeli to priložnost staršem absolutno do, ne vem, tako dolgo pripovedovati in jih, bomo rekli, tu bi država morala stopiti na našo stran in reči, starši, vi ste dolžni, veste, starši imajo tudi, veste, odgovornosti po zakonodaji. Vi ste dolžni, da seveda skrbite za zdravje vašega otroka. Jaz bi tukaj nastavila, če bi lahko odločala, predvsem z vidika zdravja in poškodovanosti, dolgoročne poškodovanosti možganov. Ne tako, da je prepovedano. Zato tako, da razložim, zakaj nisem za prepoved. Ja, ampak absolutno učitelje naučiti, torej res digitalnih kompetenc, razviti to. Mlade generacije imajo več, starejše ne. Da bi tudi vedeli, kaj vse, da bi tudi oni bili opolnomočeni, kam vse lahko otroci tudi hodijo v končni fazi, veste, po informacije. Tiste pozitivne, pa tudi one, ta druge, ki zastrupljajo njihovo mlado misel in dušo. In seveda absolutno starše do te stopnje res zavezati,
da jim doktor Kramli tudi zagovarja, ker je tudi iz te zgodbe, do 12. leta telefon, pa to ni on edini, ki na to opozarja, doktor Špicer, nemški odličen znanstvenik iz področja nevroznanosti, raziskovalec, je na to opozarja zdaj že nekaj let, celo v slovenščini imamo prevedeno knjigo, je bil pa gost letos na Portoroški eni izmed konferenc iz področja fit pedagogike in nevroznanosti, na to ves čas opozarja. Kako izjemne, kakšne velike poškodbe se zgodijo, če otroku prehitro damo torej naprave v roke. Ker je vpliv na modre svetlobe tako zelo velik, da dejansko je potem zelo težko zdraviti te posledice. Zdaj, da zaokrožim tega, torej do 12. leta se zelo, zelo odsvetuje, da bi otroci imeli te naprave v rokah. Mi pa gremo na polje digitalizacije v slovenskem prostoru. Jaz seveda to pozdravljam zaradi tega, ker si ne želim, da tudi mlade generacije ne bi bile pripravljene na prihodnost. Morajo biti, ampak vendar zelo usmerjeno, zelo, zelo pretehtano, katera znanja potrebujejo, kdaj jim dati napravo v roke in v šoli praviloma absolutno samo v skladu z dogovorom. Mi imamo v šoli tako, telefonov nimamo, za pouk, ko jih potrebujemo poleg, če nimamo dovolj tablic. Ja, je dogovor, ampak mi vemo, zakaj so takrat tukaj, ker jih pač želiš nečesa naučiti, drugače telefonov nimamo, ker želimo, da otroci komunicirajo, se pogovarjajo in moram tudi reči, da smo tiste prve popadke pred leti prešli in nimamo teh težav na ta način. Zato je spet odgovornost te najvišje ravni. Ne toliko v prepovedi, ampak v zelo pomembnih in odgovornih strateških odločitvah. Kdaj v šolski prostor unesti tehnologije, na kak način, kako bodo usposobljeni torej strokovni delavci, ki delajo z mlado generacijo, predvsem pa ne pozabiti, starši odigrajo tukaj največjo vlogo. Namreč, veste, na pohodu je, kot rečemo, kapital, kakorkoli se ga mi izogibamo te besede, ampak je, in ta nam tudi dirigira veliko stvari in zagotovo je tehnologija ena izmed teh ciljev, če lahko rečemo tudi tega, kar je pa škoda. To je škoda dolgoročna, ampak poudarjam predvsem na zdravju mladih generacij. Jaz sem zadnjič, ko si imaš tako včasih vsega dovolj, jaz sem zelo iskreno o teh stvarih govorim, velikokrat rečem, a veste, ko rečejo ne, pa to bi potrebovali, pa ono, pa sem jaz rekla, veste, če bomo mi tole dovolili še dolgo časa, mi bomo potrebovali več psihiatričnih bolnic, ne želimo si tega. Jaz se opravičujem za tole mojo izjemno iskrenost, ampak je res tako. Namreč, a veste, skozi seveda več dejavnikov vpliva na to in ker zdaj smo pri tehnologijah. Tehnologije imajo na mlade večji vpliv, ko si mi predstavljamo. Pa ne seveda na možgane, ampak tudi na psiho, na duševno zdravje otrok. A veste, na pravo, na fizično zdravje otrok. Vse je odvisno od tega. Veste, manj se gibljemo. Otroci se manj gibljajo in jaz bom naravnost povedala, tako si prizadevamo, da bi dodali 1 uro recimo športa zraven, pa se rečem, dragi moji, kje pa? Bodite pametni, nesmisel. Če gre otrok nazaj v stare tirnice po pouku, ni veliko pridobil, pa še nekaj je, bo treba tudi peš začeti hoditi. A veste, ne tako, ne, do vrat dostavimo, uro športa bi dodatno imeli, pa še mogoče ne, spet kaj naredili v kurikulu. Pomeni, da imamo tukaj kar nekaj priložnosti, kako bi lahko to uravnavali tudi na ta način. V odnosu predvsem pa znanje iz tega področja in izjemno ravnovesje. Jaz to moram izpostaviti. Tako kot na eni strani je nujno potreben torej tehnološki razvoj in morajo imeti razvite tudi digitalne kompetence, na drugi strani ponuditi dovolj tega, da razvijajo človeško plat. Torej, da razvijajo dejansko duševno, a veste, ravnovesje, psihično ravnovesje, predvsem bi jaz poudarila čustveno ravnovesje, ki je danes zelo na nizki stopni tega, pa tudi v končni fazi potem fizično dobro pripravljenost za vse to. To oboje potrebujemo, ne prepoved. Zato zdaj sem razložila tako malo na širše, prepoved ne prinaša takega napredka mogoče, ko si ga predstavljamo. Ker v končni fazi, veste, zdaj prepovedati telefon, seveda mi ga lahko v šoli prepovemo, ali pa, ne vem, v vrtcu, pa vendar ponovno po nekaj urah otroci odidejo v domača okolja.
in zelo bi pogledala, veste, katero področje doma, kje so telefoni zvečer, kaj se dogaja s spanjem. Naj pa jim spanje. Otroci ne spijo in imajo tudi zaradi tega velike težave. Predvsem res, kje zvečer ne telefona, odraslim se svetuje kakšnakoli sevanja. Mi pa otrokom damo, a veste kaj, res ne rečemo zastonj, da damo vsak dan kokain v roke otroku. Če nas to ne bo zbudilo, potem jaz sicer ne vem, kaj nas pa bo. Društvo katoliških pedagogov Slovenije v teh dneh pogosto v ospredje postavlja blaženega Antona Martina Slomška, ki je zavetnik slovenskega šolstva, katehetov, pedagogov in učiteljev. Na Slomu se bodo zbrali in tudi v teh dneh se bomo spomnili tega velikega Slovenca. Ali ste radi učiteljica, pedagoginja? Jaz zelo. Jaz sem bila neko obdobje tudi seveda na kulturi, ki je tudi moja velika ljubezen, kjer sem šla tudi neke druge izkušnje nabirati. Jaz mislim, da sem bila poslana na ta svet ravno zato. Ne, res, tako se mi zdi, da sem verjetno na pravem mestu, no? Ker prvič otroke je treba znati čutiti in otroci to vedo. To ni treba nič se pogovarjati veliko. Prvič, seveda potem moraš tudi imeti veliko znanja. Jaz se sama zelo rada učim, to ni skrivnost in rada berem, tako da je to, ker je to ena širina v življenju in potem lažje tudi se odzivaš dejavno na dejavne oblike in pojavne oblike nekega trenutka in se mi zdi, da ko imaš veliko znanja, potem tudi lažje, predvsem pa se mi zdi, da je ta človeška plat tista, ki pedagoge odlikuje še prav na poseben način. Biti človek je za mene na prvem mestu. Iskrena hvala za obisk v našem studiu. Z veseljem, hvala lepa. To je bilo vse v tokratni vroči temi, spoštovane gledalke in gledalci. Če ste oddajo zamudili, se lahko naročite na naš YouTube kanal ali pa povzetek preberete na naši spletni strani www.domovina.je ali pa poiščite v tiskani izdaji tednika Domovina. Želim vse dobro.